Lepo pozdravljeni, dragi učenci osnovne šole Ledina iz Ljubljane in seveda lepo pozdravljena mentorica Irena Šimenc-Mihalič. Danes bova s doktorjem Horovicem pokazala vaše imenitne knjižice, ki ste jih ustvarjali v mesecu knjige. Ok, to, kar ste poslali, te knjižice, tukaj jih imamo v kupu lepo zložene, to je nekaj, kar je mene še prav posebej navdušilo. Namreč pokazal vam bom, kaj so z bratom delala, ko so bila malo starejša od vas, takrat so bila stara 11 let in ne 9 let, kot ste v poprečju stari vi, so z bratom delala take knjigice in tu piše dvoječka Ciril in Metod in tu smo seveda midva, tu so tudi snarjali na risu. Te knjižice je pisal moj brat, risu sem pa jaz in pogledajte, knjižice so takole zlepljene in se šite skupaj. In tu so črke, ki jih je oblikoval moj brat Metod, to so pa risbe, ki sem jih pa jaz pripravljal, ne. In bo tudi, tu so neke zgodbe o nekih ptičjih in pol vse, kako te ptiči pol grejo v jamo, pa se v jami nekaj dogaja in tle na koncu, če se ne motim, celo nastopi potem nek karate, pa čakaj, se vidimo v drugem delu, nasvidenje, vidite. In potem v tem drugem delu imate pol skrivnostne načrte, vse se dogaja v nekih jamah in tukaj nastopa tudi računalnik, kar je že zelo nenavadno, ker to so leta, ne vem, 1988, nekaj takega mora to biti. 1988, takrat so bili računalniki še redki. In jaz sem celo, če se ne motim tukaj, še nekaj matematike vključila v zgodbo. Skupaj, vidite, kak užitek sem imela pri oblikovanju teh zgodb, kak užitek sem imela pri tem, kako sem razporejala besedilo, pa potem ilustracije. Zato res se mi zdi, da dobro razumem vaše izzive in kreativno energijo, ki ste vložili v te knjižice. Odlične so. Res, jaz sem navdušen in se mi zdi super, tako, ko vidim, kako ljubko ste pripravili te ilustracije. Poglejte ja, to. Ja, to je pripravo razporejeno. Ti. Ja, Tibora, ne. Krasno imeni ilustrirano, poglejte to. Vrhunsko, to je že popolno profesionalno. In potem še tlele, poglejte to ljubko število izvodov. Ena. Ja, založba enka. Enka, kako domiselno. Noro. Super, lepo, res krasno. Pa tole, strahopetni Leo, pogledajte, kaka lepa ilustracija. Založba Marta. Mars, prosim. Založba Mars, ultra profesionalno, res. Bo še to malo prilistamo. Ja, lej, pogledajte to, kak lep prizor. Te mize pa grad, ker se vsega potem čez, malo čez. Res, pa tule, res, delček. Jo, pa tudi le še ena strehica se pojavlja. Vrhunsko. Res, čudovito, vrhunsko. Res. Tako, števila izvodov. Tako, jaz in kuža, tudi krasna naslovnica, lepo oblikovana, Silvija, ki ne vemo priimka, samo Silvija je tu zapisala. Ja, jaz pa vem, Fischinger se piše. Ne, zezat. Jaz vem, čeprav ne piše. Ja, ampak sem zvedla naknadno, namreč. To je pa igriva abeceda. In tudi res je tu avtorca tudi z samo obliko črk povedala, da gre za igrivo abecedo. In je tu tak igriv napis. Prav lepo. To je Ana, ne? Ana je zaspana, Ana banana, bonči, palonči, balon, pajon. Krasno. Mislim, vrhunsko. Človek uživa na vso moč. Ja, super. Res, krasno ste pripravili. To je. To gre za eno izmed špic, no. O psičku, ki ni hotel najti doma. Kaj je to za en psiček, ki ni hotel najti doma? Tale je, tukaj, vidiš ga. Ni hotel. Nekoč izvel psiček, tako. In poglej, in tako zgodbica teče vse do svojega konca. Založba Ledinček. Založba Ledinček, število izvodov. En. Ne, kako, to je dragoceno, to so unikati. Smeško in živalski vrt. Ja, Ana. Krasno, tudi ta predlista ponudra. Vse. Poskrbljeno. Minimalistična ilustracija. Število izvodov. Založba Škulj. Seveda, kar je razumljivo, a ne? Film odprla, da je vrhunsko, ne? Pa o govoreči številkah, Sara Islami. Tudi krasno oblikovano. Poglejte, tako lepo razporejena ilustracija in besedilo z lepim odmikom. Da se je zelo potrudila po tej ilustraciji. Super, pa ta zadnja, recimo, ne? Založba Čudežna dežela. Število izvodov, eno. In tole, moja družina, zelo zanimivo. To pogledajte, Urška Marinko. Ni Urška. Je, Urška. Ni Urška. Kaj pa piše?
Urška. Doktor Horovic ima prav. Urška, ja. malo šale. In lej, tukaj je pol moja mamica, potem pa se obrne, ne, in je pol portret mame. Moj ati. Potem moj ati, pa njegov portret. Vidite, ati, po bradi Marko Smati. Sestra Meta, pogledajte sestro Meto, s temi očali. Brat Urban, pogledajte brata, vam je dobro. Brat Jure, vsi natančno opisani, to bi šlo direktno za izdelavo dokumentov. Poglej. Mihec, super, neka velika družina to, ne? Ja. Še nekaj o meni. Ja, in tudi tu jo imamo. In portret. In s kazalom, prosim. Mater vrhunsko, no, čist prave knjigice. Čisto prave so, ja. Skratka, res, ej, moramo vas mega pohvaliti. Poglejte to. Le. Hitro jih bomo še dali malo na razen, da vse vidimo skupaj. To je polica v tehujiš knjigarni, res. Ja, skratka, res, navdušena sva. Brez besed ostajeva, čestitava vsem ustvarjalcem, mentorici, bravo. Ful, ste se potrudili, odlično naredili, pripravili ustvarjalno in urejeno, združili ste oboje, a je tako? Res je. Te knjigice so čist prave knjigice, tako da še enkrat bravo mentorici in vsem puncam in fantom, ki ste to naredili. Dobri ste, bravo. Se vidimo v večerku. V večerku, čau. Čau.